Vroči mikrofon. Mlinov pa skoraj ni več. Včasih sem gostila 100 plavajočih mlinov. Oh, kako je čofotalo. Poganjala sem vodna kolesa z vso močjo. Mlelo se je, da je bilo veselje. Pšenica, rž, koruza, ječmen, vse. Takole smo poleti na radiju lahko poslušali pravljico o Muri, ki je nekdaj žuborela v družbi premnogih mlinov. No, če bi se pravljica lahko nadaljevala sodobnim podtonom, bi bila zgodba precej drugačna. Ne zaradi manjka mlinov ali rib, ampak viška mikroplastike. Ja, tudi tam, med zelenimi, lenimi ravnicami. Dobar dan, jaz sem Tamara Kolerič in pa sem študentka drugega letnika medicine v Mariboru. Dobar dan, jaz sem Domen Bogdan, sem študent prava v Ljubljani, tudi drugi letnik. Ja, torej za problematiko mikroplastike sva že sicer večkrat slišala, ampak vedno bolj kot nek problem mori, oceanov, morskih rib. In zato nam jo je zanimalo, ali se pač pojavlja pri nas v reki Muri, namreč mi dva sva kar daleč od morja. In to sva želela preveriti, malo sva raziskovala po spletu, nisva našla nobene raziskovalne na to temo. V Evropi smo jih našli zgolj 10, torej študij, ki so preučevale mikroplastiko v ribah sladkih voda. In tako sva prišla do ideje, da bova raziskovala količino mikroplastike rib iz Mure. Odločila pa sva se za raziskavo na ribah rdeče okah in sicer zato, ker so vsejedke in pa zato, ker se tudi veliko pojavljajo, pa pojavljajo se tako v tekočih kot v stoječih vodah. Najprej sva jih secirala, jim odstranila drobovje, potem tega razgradila v 10% raztopini kalijevega hidroksida, potem inkubirala, nato pa sva ga dala na petrijevke in potem vsakega izmed teh vzorcev previdno pregledala pod mikroskopom, en vzorec pa sva pregledovala nekje 60 minut, torej za 50 rib je to trajalo kar nekaj časa. Ja, torej mikroplastiko sva zaznala na 94% vseh vzorcev in sicer imeli smo 5 lokacij na porečju reke Mure, Sladki vrh, Zgornje Konišče, Hrastje mota, Gajševci in pa Krapje. Večja kot je riba, več je vsebovala teh mikroplastičnih delcev, to pa mogoče tudi zaradi tega, ker več poje in tudi zaužije več mikroplastike. Verjetno je najbolj presenetilo to, da je večina delcev bila vlaken, kar pomeni, da večina mikroplastike pride iz gospodinjstev. Kar je dokaj zanimivo, ker vsa voda iz gospodinjstev se prefiltrira in to nekako pomeni, da tudi čistilne naprave, kljub temu, da so zelo učinkovite, ne uspejo prečistiti vse vode mikroplastike. Pa rezultat naju je presenetil tudi zaradi tega, ker so nama na začetku vsi rekli, da mogoče tukaj sploh ne bova našla mikroplastike, ker Mura velja za zelo čisto reko in nihče sploh ni pričakoval, da bo sploh kaj našla in zato nas je tudi sploh vsebnost mikroplastike zelo presenetila. Kot sem omenil, večina delcev prihaja iz gospodinjstev, torej lahko iz tega sklepamo, da se ravno na tem mogoče najnižjem nivoju lahko največ naredi. Možne so razne alternative, recimo pralnim strojem, ki bi naj bili največji onesnaževalci z mikroplastiko, namreč voda iz oblačil, ko se pač sperajo, vsebuje tudi ogromno mikroplastičnih delcev in tu bi bile možne razne namestitve filtrov, tudi dan danes se razvijo pralni stroji, ki bi delovali celo brez vode, neka ultraviolična tehnologija in to so vse možnosti, ki so odprte in se prihodnosti mora razmisliti, ali pač jih naj uporabimo. Kaj pa sicer menita o onesnaženosti okolja s plastiko in mikroplastiko, ali to kaj skrbi? Ja, to je precej zaskrbljujoče, ampak se mi zdi, da še posebej v zadnjih letih, da se je ta ozaveščenost o tej problematiki zelo povečala in se mi zdi, da zadnje čase smo kar začeli biti pozorni na te stvari, tudi v trgovinah so se zmanjšale količine vrečk, seveda pa se še moramo naprej truditi in še izboljšati zadevo. Namreč vse več raziskav na ljudeh se pojavlja, ugotavljajo, da na leto zaužijemo količino mikroplastike, ki je podobna
velikosti neke kreditne kartice. Mikroplastiko so našli v placenti nosečnic, našli so jo v krvi. To je vsekakor zaskrbljujoče, sploh zato, ker ima mikroplastika lahko, sicer še ni povsem dognano, mnoge negativne učinke in zato bo v prihodnosti potreben razmislek glede tega. Vroči mikrofon. S Tamaro Kolerič in Domnom Bogdanom se je v nedeljo v Ljutomeru pogovarjala naša lokalna dopisnica Lidija Kosi za raziskovalno nalogo, ki je, kot rečeno, trenutno edina študija o mikroplastiki v sladkih vodah pri nas, sta pod mentorstvom profesorice Marije Meznarič na mednarodnem tekmovanju mladih znanstvenikov naravoslovnih ved prejela zlato medaljo in dosegla prvo mesto. Dijaka, no zdaj sta že študenta, sta, če jo še enkrat povzamem, proučila 50 rib z 5 lokacij v porečju Mure in ugotovila, da jih je kar 94% vsebovalo mikroplastične delce. Lani sta bila zato izbrana tudi za ime aprila na valu 202. Pojem mikroplastike poznamo že slabih 20 let. Skoval ga je morski biolog Richard Charles Thompson, ki raziskuje morske odpadke in na univerzi v Plymouthu vodi Morski inštitut. Vprašal se je, kam je izginila vsa plastika, ki pripotuje v morje. Nikamor ne izgine, je sklepal, le razgradi se, tako da na koncu postane nevidna našim očem. Toda ali nekaj, kar postane nevidno, potem ni več problem za nas? Ocenjuje se, da je v oceanskih sedimentih 14 milijonov ton mikroplastike. Tako, če se sprašujemo, kako daleč smo že prišli v tej zgodbi. In seveda nimamo popolnoma nobene metode, da bi to mikroplastiko nazaj vzeli iz narave. Dr. Andrej Kržan se že 25 let ukvarja s plastiko. Pred dobrim desetletjem se je študenti prvič lotil iskanja mikroplastike v našem morju. Sliši se skoraj kot ironija, da jih je bilo spočetka celo strah, ali bodo na mikroplastiko sploh kje naleteli. No, zelo hitro pa jim je postalo jasno, da je plastika tudi v naših vodah. Ja, vsekakor sedaj lahko že rečemo, da mikroplastika je povsod okrog nas. Mikroplastika je del vodnega kroga, z mikroplastiko se prenašajo različne vrste mikroorganizmov, je v bistvu en tak zelo dober substrat za rast različnih mikroorganizmov. Poleg tega se z mikroplastiko prenašajo kemijska onesnaževala. To so vse dejstva, ki jih sedaj že vemo. Doktorica Manca Kovač-Viršek je biologinja, ki se na Inštitutu za vode med drugim ukvarja s spremljanjem mikroplastike v okolju, zlasti morskem okolju. Bila je tudi v ekipi raziskovalcev, ki so nedavno odkrili mikroplastiko v toči. Mikroplastika pa je tudi veliko bližje. Recimo, ste kdaj, ko ste zvečer na obraz nanesli kremo, pomislili, da vsebuje ogromno mikroplastike. Se moja raziskovalna pot začela s testiranjem teh kozmetičnih izdelkov in takrat tega bilo ogromno. Da se to spremenilo ne samo zaradi zakonode, ampak tudi sami proizvajalci so se odločili po pritisku javnosti, da nehajo dodajati to mikroplastiko v kozmetične izdelke. Doktorica Gabriela Kalčikova prihaja z Češke in že desetletje in pol živi in deluje v Sloveniji. Na fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo je med drugim vodja znanstvenega projekta Plantarastics, pri katerem kot prvi v Sloveniji in v svetu vrednotijo interakcije mikroplastike z rastlinami. Nekako mi smo izpostavljeni mikroplastiki stalno, seveda vsakič, ko se pripravimo nekaj na krožnik, imamo v okolici veliko majhnih vlaken, ki prihaja iz naših oblačil, z našega tekstila, ki jih lahko vdihavamo, zaužijemo ali pride v vodo, spijemo. Tako da bi rekla, da smo stalno izpostavljeni mikroplastiki. Vroči mikrofon. Leta 2015 so ocenili, da v morje letno vstopi od 4,8 do 12,7 milijona ton plastičnih odpadkov in da se bo količina vnesenih odpadkov skopnega v morje do leta 2025 podvojila. Takrat bo v morju na vsake 3 tone rib 1 tona plastike. Do 2050 pa bo v morjih več plastike kot rib. Mi v bistvu smo začeli pred 10 leti z razvojem metodologije za spremljanje mikroplastike v morskem okolju
In to čist eksplicitno za potrebe izvajanja morske direktive. Namreč morska direktiva je že opredelila mikroplastiko kot pomemben deskriptor kakovosti morskega okolja. Medtem, ko imamo v bistvu problem na celinskih vodah, kjer pravzaprav to temu še ni tako. Tako da so se iz tega stališča začele ti prve raziskave, bom rekla, na morskem okolju, razvile so se metodologije za spremljanje mikroplastike na morski površini, potem v sedimentih morskega dna, obalnih sedimentih in pa zelo veliko se delalo na organizmih, to so na ribah in pa na školjkah. V sladkovodnih ekosistemih pa so se do sedaj delale bolj priložnostne študije, bom rekla, kadar je bil interes bodi si naročnika ali kakšnih študentov za izvajanje magisterskih nalog. Tako da smo izvedli nekaj študij na rekah in tudi na sladkovodnih organizmih, pa tudi kar veliko se delalo na čistilnih napravah, s čimer smo pravzaprav ocenjevali vnos mikroplastike v samo okolje. In kaj ste ugotovili? Ne vem, nam lahko recimo predstavite neko količino delcev, ki ste našli, ne vem, na kubični meter ali kako. Pač zanimajo me vaši rezultati. Tako da smo dobivali recimo rezultate od nekaj, recimo nekje okrog 100 tisoč delcev na kvadraten kilometer, pa tudi do milijon delcev na kvadraten kilometer. Na Inštitutu za vode se s problematiko mikroplastike v vodah bolj intenzivno ukvarjajo od leta 2014, odkar so pod okriljem projekta The Fish Gear začeli iskati mikroplastiko v površinski plasti morja, obalnih sedimentih in ribah. Danes izvajajo pilotne monitoringe mikroplastike v okviru izvajanja morske direktive za Ministrstvo za okolje in prostor, tako na morju, rekah, ki vodijo v morje, kot tudi na istokih čistilnih naprav. Ja, kar se tiče virov mikroplastike, bi želela dodati, da glede na to, da so tekstilna vlakna tista prevladujoča, ne, lahko pač sklepamo, da so sama gospodinstva nekak glavni vir mikroplastike v okolju. Kar se tiče pa fragmentirane mikroplastike, ki je pač občasno zelo v visokem deležu, je pa to zelo pogojeno tudi z pogoji, se pravi vremenskim iztokovanjem morja, ki najverjetneje prinese ti odpadke tudi še od drugod. In da smo še malo bolj ilustrativni za naše poslušalce, ne? Mikroplastiko ste, kar redno najdete v ribah, ne? Ja, vsekakor. Mislim, praktično v vsakem vzorcu se najde mikroplastike v obliki vlaken, medtem ko fragmentirano mikroplastiko najdemo naprimer nekje 10 delcev na 50 ribah, ne? Pri tem raziskujejo tudi vlogo čistilnih naprav. Znano je, da se v blatu iz čistilnih naprav, izcedni vodi in sedimentih ob izpustih iz čistilnih naprav nalagajo večje količine sintetičnih vlaken kot posledica pranja oblačil. Toda kljub ocenam, da naj bi čistilne naprave več kot 90% mikroplastike zadržale v aktivnem blatu, študije navajajo, da se iz teh sproščajo večje količine mikroplastike v vodotoke. To so potrdili tudi v Sloveniji in ugotovili, da se količine mikroplastike v vodotokih za iztoki čistilnih naprav za nekajkrat povečajo. Mikroplastika je torej redna spremljevalka naših rek, je pa zanimivo tudi redna spremljevalka, na primer deževnice, tudi v odmestih oddaljenih narodnih parkih. Torej deževnica je tudi onesnažena. Vsekakor deževnica in vemo tudi v toči, a ne, smo našli mikroplastiko in v snegu jo najdemo, tako da, pa skratka vseh vrstah padavin. Ampak vode so eno, na kopnem pa so vzroki za mikroplastiko drugi. Mogoče gre tukaj za dva različna pogleda tudi, ali pravzaprav računamo, koliko odpadkov je šlo v okolje. In v tem primeru imamo trenutno zadnje poročilo iz, mislim, da Evropske komisije, iz enega DG-ja, ki pravi torej, da je številka ena vir mikroplastike, da so barve in laki, torej drobci barve in lakov, ki odpadajo. Tega je izjemno veliko, ampak seveda gre izračun, koliko, torej oceno, koliko je teh delcev. Potem na drugem mestu pa so delci pneumatik, torej majhni gumeni delci, to sta številka ena in dva, potem pa sledi vse ostalo, tudi tekstilna vlakna pa tako naprej. Medtem, ko se dela monitoring, torej analize okoljskih vzorcev, pa dobimo rahlo drugačne rezultate in tam recimo so pa vlakna običajno zelo visoko. Seveda gre za to,
kam gredo ti delci, naprimer gumeni delci od obrabe pneumatik, bodo seveda v bližini cest, v urbanih okoljih in tako naprej. To so težki delci pomešani recimo z peskom, ki se hitro posedajo in jih torej ne dobimo, ne najdemo v teh monitoring, naprimer posebej na površju morja. In potem vprašanje, ki logično sledi slišanemu. Kaj ta dolgoročna izpostavljenost mikroplastiki v vodi, zraku in prahu okoli nas pomeni za naše zdravje? Glede vplivov, ne vem točno, kakšni vplivi so bili ugotovljeni. Je bilo pa ugotovljeno vsekakor, da je mikroplastika prisotna v naših telesih. In žal je tako, da skoraj da v kateremkoli tkivu dejansko natančno pogledajo, najdejo sledove mikroplastike. Kot recimo, meni se zdi najbolj zanimivo, da jo najdemo v krvi, ker če nekaj v krvi, potem je verjetno po celotnem našem telesu. Vplive na nas so vedno v kombinaciji vseh različnih vplivov. V teh, bi rekla, izoliranih študijah mi ugotavljamo mehanizem, te študije so zelo pomembne in je treba vedeti, kaj se dogaja na tem celičnem nivoju. Ne moremo pa potem sklepati, kaj se bo dogajalo v organizmu ali v človeku. Tako da glede tega imamo kar nekaj indici, ampak vsekakor preden en delec mikroplastike prepotuje čez vse te bariere, čez vse te mehanizme, ki so v organizmu za izločanje delcev in pripotuje do ene celice, to je zelo, ne bi rekla, da je to tako pogosto, da se to tako pogosto dogaja, tako da zelo težko res lahko rečemo, kakšen je vpliv trenutno mikroplastike na nas. Tukaj gre pravzaprav za situacijo, ko smo dolgoročno izpostavljeni zelo majhnim koncentracijam in zato je težko ugotoviti, kakšni so učinki. Poleg tega pa seveda nismo izpostavljeni samo mikroplastike ali pa recimo plastičnim delcem, ampak tudi marsičemu drugemu. Imamo smog v zraku, uživamo različno hrano, različne zadeve počenimo, nekateri kadijo naprimer. In potem se vsi te učinki mešajo in iz tega je potem resnično izjemno težko ugotoviti točno, kakšen je prispevek mikroplastike. V tem je v bistvu težava. Glede tega, čemu smo pa izpostavljeni, ne, pa ko razmišljamo o plastičnih delcih, seveda v glavnem razmišljamo zgolj o vrhu ledene gore. Mi govorimo o tistih delcih, ki so recimo nekako v velikostnem razredu mikronov, ampak raziskave kažejo, da iz plastičnih izdelkov izhajajo tudi zelo, zelo majhni delci, tako imenovana nanoplastika, torej pod velikostjo enega mikrona, torej 10^-600 metra, kar je izjemno majhen delc, ki ga ne moremo videti z očmi. In seveda, tukaj je pa zadeva zelo neznana in teh delcev je vsaj po rezultatih raziskav izjemno veliko. Tako da, naprimer, tudi ko zjutraj damo zobno krtačko v usta in si očistimo zobe, zelo, zelo verjetno izhajajo nanodelci. Vemo, da izhaja mikroplastika, ampak tudi nanodelci. Ne? Tako da ta zadeva je izjemno široka in postane malo bolj strašljiva, ko gremo v več detajlov. Torej, na koncu bomo ugotovili, da mikroplastika še ni tako velik problem, kot so pa nanodelci in cela armada tega, kar prihaja pa s tem področjem. Pravzaprav ne vemo. Ker, naprimer, za nanodelce jih že težko določamo, jih sploh težko karakteriziramo. Kako je recimo z ugotavljanjem nanoplastike v človeški krvi? So metode za to že pripravljene, obstajajo? Ja, nanoplastika je še posebej izziv, ker mi, če pogledamo recimo na elektronskem mikroskopu, mi vidimo nekakšne nanodelce, ali je to mikroplastika, pa ne vemo, ker potrebujemo tudi še dodatno kemijsko karakterizacijo. Zato pa zdaj analitika še ni tako dobra oziroma imamo samo par posebnih metod, s katerimi recimo pridemo do kakšnih 100 nanometrov velikosti, ampak to so zelo specializirane naprave v specializiranih laboratorijih, tako da je zelo težko, da bi lahko recimo izvedli kakšen monitoring, da bi določali nanoplastiko v krvi, ker komaj da nam to uspeva recimo v vodi, ki je tako najbolj enostaven medij. Ja, zgodba postane z omembo nanoplastike še toliko bolj srhljiva,
pravi Andrej Kržan, ob čemer je težava, da smo analitsko za zdaj še preslabo opremljeni, da bi jo lahko ugotavljali. Nevidni sovražnik je torej vse povsod okoli nas, a za zdaj, glede njega, zgolj tipljemo v temi. Mikroplastika pa ni le izziv za zdravje človeka, ampak nasploh za ohranjanje ravnovesja v okolju. Mikroorganizmi nekateri bolje uspevajo za prisotnosti mikroplastike in dostikrat gre za mikroorganizme, ki so recimo, ki delujejo pri anaerobnih pogojih in zredi tega prihaja do večjega nastanja metana, ki vemo, da je toplogredni plin. Tako da te bi rekli neposredne spremembe, pri katerih se spreminja naš ekosistem, zato vemo, to je velik problem. Je pa to seveda vedno odvisno, o kateri mikroplastiki se pogovarjamo, ker mikroplastika ni samo eno onesnaževalo, ampak so različni, je z različnih polimerov, so noter različni aditivi, ima različne oblike in velikosti, tako da v znanstveni literaturi zasledimo testiranje vpliva mikroplastike na živali in vidimo, da nima nobenega vpliva, preprosto gre čez, po drugi strani pa, če testiramo mikroplastiko, ki ima recimo več aditivov ali je bila prej v okolju in so se gor absorbirala različna onesnaževala, ima zelo velik vpliv. Tako da v celoti bi rekla, da je to zelo, zelo kompleksno in zelo odvisno od organizmov, od mikroplastike in od pogojev. Če razmišljamo z vidika kmetijstva, naprimer, ne, kaj to nalaganje mikroplastike, spreminjanje vedenja mikroorganizmov in tudi rastlin recimo pomeni za prihodnost kmetijstva? Ja, tukaj je tudi glede mikroplastike v tleh zelo velik problem, zato ker se plastika nasplošno veliko uporablja v kmetijstvu, veliko se uporablja v folije za prekrivanje, da potem drži vlago in seveda ta plastika, ki je izpostavljena soncu in okoljskim pogojem, fragmentira, potem mikroplastika pride v tla in tudi tukaj smo že kar dosti sigurni, da prihaja do sprememb v zadrževanju vode, spremeni se pH, to pomeni, da se tudi spreminja mikrobna združba na teh območjih in tudi lahko potem negativno vpliva na rast rastlin, ki jih potrebujemo zaradi tega, da pridelujemo hrano. Tako da tukaj pri kmetijstvu se na to moramo zelo dobro osredotočiti in tudi v to smer Evropska unija tudi razmišlja in išče alternative ali možnosti, kako zmanjšati vpliv mikroplastike na tla. Novo logično vprašanje, ki sledi vsemu slišanemu, je, kako nova dognanja dohiteva zakonodaja. Počasi, a vendarle se premika, pravijo sogovorniki. Prva zakonodaja, ki resnično prepoveduje mikroplastiko, je bila sprejeta zdaj septembra letošnjega leta, torej 2023. In to je del REACH zakonodaje in prepoveduje uporabo namerno dodanih plastičnih delcev. Kar je zelo logično, to so majhni plastični delci, ki se jih namerno dodaja določenim izdelkom, tako kot naprimer je Gabriela preomenila kreme, v katere so bile dodane, torej dodani plastični delci, to je pravzaprav nepotrebno, to se lahko nadomesti in temu se lahko izognemo. Je pa tako, ne, da recimo že ta zakonodaja, ki je bila letos sprejeta, ima določene roke, v katerih se je potrebno zadeve narediti, tako da tukaj imamo že odlaganje za par let vnaprej. Doktorica Kalčikova doda, da naslednje leto pričakujemo novo direktivo za monitoring plastike v pitni vodi. Premika pa se tudi v industriji. To pomeni zelo pomembno, je recimo, da delamo embalažo iz čim manj materialov, da niso materiali med sabo mešani, ker potem je reciklaža zelo, zelo težka, tako da so to monomateriali. Jaz bi rekla, da se na tem področju že tudi kar aktivnosti dogaja, da tudi industrija je to prepoznala, vsekakor je treba definitivno več narediti, tako kot je Andrej omenil, mikroplastika je samo posledica napačnega ravnanja z odpadke in tam je treba vedno začeti. Je treba čim bolj, da se industrija usmerja v materiale in proizvode, ki bi rekla, imajo čim manjši vpliv na okolje. Eno je torej ta redesign, ne, torej drugačno oblikovanje izdelkov, embalaže in tako naprej, drugo je ta, tudi poznamo, ne, reuse, reduce, recycle, ne, torej da stvari vnovič uporabljamo, manj uporabljamo, mogoče zdaj v prazničnem obdobju, ko se res poveča potrošnja, ne, nakupovalne navade res poskočijo ravno v tem obdobju, je dobro opozoriti ljudi, ne, naj bodo vendarle racionalni pri tem, kaj kupujejo, kakšen izdelek, kajti ta ima svojo neko končno dobo in tudi vpliv na okolje.
Ja, mislim, da se tega ljudje nasplošno ne zavedajo toliko, ker težava pri teh embalažnih materialih in plastiki je, da ima tako nizko ceno, kot da za nas preprosto nima nobene vrednosti in zato tudi z njo na takšen način nasplošno ravnamo. Tako da mogoče se vsakič ustaviti in premisliti. Vsekakor res mislim, da je najbolj pomembno, kaj delamo na vsakodnevnem nivoju, da recimo ni potrebno kupovati plastenko vsak dan in vodo imeti v steklenici, da dejansko začeti o tem bolj razmišljati, ker mogoče trenutno pa posebej v Sloveniji teh težav ne vidimo toliko, ampak na globalnem nivoju bi rekla, da smo že v resnih težavah glede plastičnih odpadkov, tako da mogoče za poslušalce, če letos pri nakupovanju vedno vsako stvar, ki vzamejo roko, malo premislijo, kaj se bo potem s tem izdelkom ali s to embalažo zgodilo, je to tudi dober začetek sprememb. Dan danes so plastični materiali zaradi svoje neomejene možnosti oblikovanja in specifičnih lastnosti, s katerimi ustrezajo najrazličnejšim zahtevam, najbolj široko uporabljen material. K njegovi velikokrat pretirani uporabi in vse večji proizvodnji pa v veliki meri pripomore nizka cena. Zato bi bilo smelo razmišljati tudi v to smer. Odgovornost, da zajezimo vnos plastike v okolje, je tako na sistemski ravni, kot tudi pri vsakem posamezniku posebej. Torej, prva zadeva so izboljšave v ravnanju za odpadke. To je prva zadeva. Potem drugo, da uporabljamo manj plastike, torej mi smo izjemno razsipni za plastiko, uporabljamo jo povsod, veliko preveč, prehitro postane odpadek. Zdaj seveda ena pot je, da je plastika na nek način obremenjena, da je dražja, tisto, kar je dražje, uporabljamo manj in bolj pazljivo. Žal je tako. Potem pa tudi ukrepi. Jaz recimo sem včasih razmišljal, da definirati plastiko kot nevarni odpadek je resno taka ekstremna poteza, ampak mislim, da en korak v to smer bi bil verjetno tudi koristen. Potem pa taki praktični ukrepi. Jaz pravzaprav razmišljam glede embalaže, ko smo se prej pogovarjali, ne, kjer se uporabniki težko izognemo embalaži danes, da najbolje, da se jo vrača v trgovine. Potem bodo ukrepi verjetno sledili. Žal drugače ne gre. Vsak izdelek plastičen, pa naj bo za dolgotrajno ali kratkotrajno uporabo, je na koncu odpadek in iz njega bo nastala mikroplastika, bodi si na deponiji. Zdaj, če gremo v sežig, potem spuščamo v zrak strupene spojine. Tako da nekako univerzalne rešitve ni. In če se zdaj le ozrete okoli sebe, na to, kje sedite, na sestavne dele, denimo vašega vozila, na to, kar imate pravkar oblečeno na sebi, na to, ali ste danes že zaužili karkoli iz embalaže, ki ste jo pozneje zavrgli, lahko vidite, da je plastika vaša zvesta spremljevalka, in ne bo šla stran.